No, ta objekt je v groplanu, ki ga vidite tukaj pred seboj, je last države Slovenije Tančne, si ga lasti Banka Slovenije. Velik je 5252 kvadratnih metrov. Smo si ga polirali tudi vznotraj. Vznotraj je dvorišče in tam je zadaj tudi del zgradb, ki so seveda povezane s to posebno zgradbo. V zgradbi je 40 stanovanj in to je v bistvu že naš sedmi posnetek. In sicer z namenom, da v bistvu vidite, da praktično v tem objektu, razen zgoraj, levo dve okni, ni luči. Torej, so tukaj spredeli poslovni prostori, spodaj pa so trgovine. No, to je kratek utrinek s pogledom na lastnino, ki imamo državljani Slovenije na Dunaju, na Marija Hilfestrasse 107. Tako da veste, da bi se ne zgodilo, da zopet nekdo pomisli, da bi to lahko odtujil brez vednosti javnosti. Zato smo to posteli, da bomo vedno vedeli in jasno predelili, čigav je kaj. Zagotovo pa to ni od Banke Slovenije, ampak je to objekt, ki smo ga dobili iz nasledstva po bivši Jugoslaviji. To je kratek utrinek. V petek 29. novembra 2019. Tako da veste, za prihodnje. Lepo se imejte in lep večer vam želimo. S pogledom na vašo vasinjo, spoštovane državljanke in državljani Slovenije, sveda.